Članice društva so vnovič poskrbele, da je v Siterjevi hiši prijetno zadišalo. Cilj našega društva je predvsem ohranjanje teh receptov, ki so se delali že leta nazaj, se pravi na način, kakršnega so pripravljale že naše babice, pa njihove mame, pa njihove babice, se pravi na roke, z znanimi sestavinami. Včasih dodajo kaj novega, inovativnega, so tudi tokrat testo za krofe zamesile ročno, brez uporabe kuhinjskega robota. Če se hočemo odločiti, da bomo pripravljali krofe, mora biti prvo dobra volja in želja, da bojo krofi uspeli. Delavnice udeležujejo tako članice društva, teh je sicer prek 120, kot gostje iz drugih krajev. Prišla je tudi sveže upokojena Marinka Primožič. Jaz zelo rada pečem in predvsem tukaj v toplicah je veliko jabolk, tako da veliko jedi iz jabolk, razne zavitke jabolčne, polpite, potem še marsikaj takega, potem pa seveda za vnučke pa mora biti kaj tudi čokoladnega. Ker je krofe doslej pekla le njena mama, pa je zdaj napočil čas, da se tega tudi sama nauči, dodaja. Članice društva so doslej pripravile že 11 delavnic, s katerimi seznanjajo udeležence s kulinarično tradicijo. Obenem je to priložnost za izmenjavo mnenj o peki. V decembru smo pripravili delavnice na temo peke potic, kruha, piškotov. Zdaj se pripravljajo krofi, pred veliko nočjo se bodo potice spet. Delavnice so del projekta Siterjeva hiša na izvirih tradicije. Gre za projekt, kateri je sofinanciran tudi z evropskih sredstev in bil je dejansko podprt v sklopu Lasa Stik. Siterjeva hiša, tako Vrtarjeva, je zaživela, še več pa se bo tam dogajalo v marcu. Med drugim bodo pripravili delavnice medgeneracijskega druženja in čebelarjenja ter razstave.